Pozdravljeni, tole je žičnica Cicka čez Savo. No, Anja, kar fej, če ti noter. In sicer do dve osebi se lahko peleta, eden mora pa na bregu navijati. Od začetka gre pa kar samo. Takole gre Cicka, klele je pa tale kolo, ki se potem, ki ga je treba potem navit do konca, da se pride čez, a ne? Evo, zdaj moram še malo pomagati. Evo. Tako, zdaj sta na oni strani. Evo.